Tokratna razstava v galeriji Prešernovih nagrajencev je predstavitev dveh akademikov, Prešernovega nagrajenca, pesnika Milana Dekleva in slikarja Jožefa Muhoviča. Razstava, kot že mnoge druge, odgovarja na vprašanje, ni pa nujno, da da tudi odgovor, zakaj je potrebno stopiti v umetnost in zakaj ne moremo povedati tisto, kar vidimo, zakaj se nam svet vedno kaže na novo, oziroma zakaj moramo stopiti nazaj v zoro sveta, kot pravi pesnik. Dotik poezije in slikarstva se nam razodeva skozi pozabo, ne pa skozi ilustracijo, saj je slikar šele, ko je stopil v pozabo, lahko svoje podobe in pesmi prinesel na papir, tako kot pred njim pesnik. In ko so podobe in pesme na papirju, postanejo last vseh, pravita, in nikogar. Nihče se jih ne more prisvojiti in nihče ne more reči, da jih ni. Prav zato je potrebno vstopiti v umetnost, brati poezijo in se soočati z likovnimi podobami. Nekaj taca po tišini, ki se zgošča in redči in diha svoj molk, to je žalost, to je radost in spomin na korakce, ki praskljajo po opni duše, ki taca po tišini. Danes bomo predstavili v galeriji Prešernovih nagrajencev poetični diptih, ki ga sestavljate dve zbirki, pesnika, pisatelja, dramatika, publicista, skladatelja in glasbenika Milana Dekleve, imenovani Temna in svetla knjiga. Prva nočna ali lunarna zbirka ima naslov In vsi očarani z mesečino okrog pesmi, druga, kot je sam rekel, dnevna ali sončeva zbirka, pa Zora in čriček. Besedila je z likovnimi deli dopolnil akademski slikar Jožef Muhovič, diplomirani filozof, redni profesor za likovno teorijo na ALUO v Ljubljani in izredni član SAZU. Gre za dialoški deli gospoda, torej pogovor, dialog med likovno in literarno umetnostjo, poezijo, tako rekoč popoln literarno, likovno, filozofsko, estetski užitek za bralca. Zanimivo bi bilo slišati, kako je stekel ta pogovor med vama, kako je prišlo do zamisli in koncepta in kako se je odvijal proces snovanja, izbiranje te neulovljive teme, teme časa in večnosti, minljivosti in neskončnosti. Steko je ta pogovor precej plaho. Ko sem spoznal Jožefa šele na akademiji, poznal pa sem njegova dela. In ko sem imel, paralelno sem pisal dve knjigi in zaslutil, da je to diptih, da spada ta druga k drugi, da se dopolnjujeta in si tudi nasprotujeta, sem rekel, to bi znal mojster Jožef lepo ilustrira, takrat sem mislil, da bo to, nisem verjel, da bo to takšen pogovor plemenit, kot je to zdaj nastal. Ne? Takrat sem računal, da bo se potrudil in mi naredil par ilustracij. On pa je to, se vam bo sam povedal, zgrabil precej bolj umetniško in hvala Bogu, kajti rezultat je po mojem imenitni. Jaz sem očaran ne samo z mesečino, ampak z njegovimi slikami. Pravzaprav me zanima,
je moralo steči neko dvorjenje, sprotno razlaganje interpretacije, ali je bila, kar se predstavlja, da je bilo tako popolnoma svobodna in odprta, brezbesedna pot? Ja, s pesnikom smo začela prijetno, čeprav prozaično. Na kavi v Cankarjevem domu, pesnik mi je prinesel obe pesniški zbirki natipkani, jaz sem jih vzel domov in sem jih začel prebirati. Dolgo sem jih prebiral, veliko potrebe sem imel potem, da ju pogosto berem. Ta prva, Zora in Čriček, mi je šla hitro pod kožo, ker je pravzaprav iz enega kosa, druga ima veliko bolj raznorodno, razširjeno, kozmično impregnirano tematiko. Dolgo časa se pa nisem mogel lotiti zadev na likovni način. Pesniku sem bil izrazito hvaležen, ker mi niti enkrat ni priganjal. Sploh mi ni nič rekel, da bi moralo to že biti gotovo, jaz sem pa to v želodcu vse skozi čutil, da bi že moralo biti in ni bilo. Zelo hitro sem si napravil eno razmeroma debelo skicirko z takimi kolažnimi utrinki, ki slikarja na kaj spomnijo. Še imam to skicirko, notor so tudi še ideje, ki še niso bile izkoriščene tukaj. Ampak, ko sem se čisto zares lotil posla, so na začetku prihajale ven ilustracije. To pomeni ene vrste čutno nazorne ponazoritve tega, kar je pesnik ubesedil na tako subtilen način in to mi ni bilo prav nač všeč. Jaz nisem ilustrator, tudi želel se nisem ilustracij. Ko sem videl, da na tak način ne bo šlo, sem gruntal, kaj bi bilo za napraviti. In sem rekel, zdaj je pa čas, da jaz pospravim obe zbirki. In sem jo pospravil. In sem začel delati na podlagi tega, kar je od pesniških zbirk ostalo v meni. In zadeva je stekla. Zanimivo se mi je zdelo predvsem to, da sem naknadno ugotovil paradoksno stvar, da je pesnik napisal naslov mnogih od teh mojih del, ki jih vidimo v tej Kranjski galeriji, veliko prej, preden sem jaz ta dela sploh napravil. Spomnil sem se, seveda naknadno za nazaj, na znamenito Horacijevo geslo ali pa maksimo od Pictora Poesis. To pomeni, da je poezija enakovredna slikarstvom ali pa da je, recimo, poezija, da ne bo tako slikovita, kot je slikarstvo, slikovito. No, pri meni se mi zdi, da se je tale zadeva preobrnila v čisto drugo smer. Od Poesis Pictura. To pomeni, da je slikarstvo na nek način ena slikarska poezija na pesniške teme. V resnici se mi zdijo, recimo, če zdaj tako gledam, pesmi so mehne zadeve v tem gromozansko velikem svetu. Imajo pa veliko dnevo. Jaz recimo tele moje liste, ta dela na papirju, vidim kot mehne slikarske pesnitve ali pa kot zasnutke takih pesnitev. Sredi modrine je vrisana govoreča glava. Okrog nje so v smiselnem, za oko prijetnem redu razmetane zvezde, navrojene, smrklaste, odrasle, polne erotične vneme, umirajoče, obdane z lepoto minulosti. Vse so tudi kometi, si rečeš, in kratkoživi vesoljski viharji, ampak sredi črnine ta nevidna govoreča glava spravlja v zanos. Brenčeči komar si nad oljem Vasilija Vasiljeviča Kandinskega.
tako likovni kot besedni del je narejen, bomo rekli, v neki tehniki kjeroskura, za katero je značilno, da nekako svetloba postopno prihaja v senco, v temo, ker smo vsi radi, ker takrat pridejo zvezde in nam osvetlijo nekaj novega. V tej želji, da se ustvari neka iluzija tridimenzionalnih predmetov v prostoru. Ne? In jaz sem nekako zaznala tako v vaših podobah, gospod Muhovič, kot v vaših verzijih, torej besedah, gospod Dekleva, neko iskanje, pričakovanje, dodatne razumevanja, dodatne dimenzije ali pa saj poigravanja s tem, kaj naj bi pomenila. In v tem smislu me zanima, zakaj je ena knjiga bolj debela kot druga. In če je to kaj povezano z odkrivanjem zvest v temi. Lunarna. Zdaj, ko ste začela vprašanje, o kjeroskuru in svetlobi, sem mi utrnila misel, da Giorgio Agamben, ta pomemben italijanski sodobni filozof, govori o Grkih in o zori sveta sploh kot o civilizaciji prosojnosti, ne svetlobe, ampak prosojnosti, kajti prosojnost je tista, ki vključuje in temo in svetlobo. In tako je tudi s poezijo. Poezija, če je žlahtna, vključuje eno in drugo. Tako kot glasba lahko nastaja šele iz možnosti, da vemo za tišino in jo slišimo. In to, da je Sončeva knjiga tanjša, je samo znak neke drugačne dinamike, neke drugačne energičnosti, ki je v moškem principu, čeprav je tukaj junakinja tudi Eos, boginja svetlobe, vendar je napisana kot neka hvalnica ekstatičnosti v smislu ljubezenske ekstaze in zato mora biti izpovedana v enem kosu, to se pravi. Jaz nisem načrtoval tega, ampak kar naenkrat sem videl, da dobivajo moji verzi nek ritem, ki je sroden grškemu heksametru. Vedno bolj hlastno sem pisal to knjigo, medtem ko sem lunarno knjigo pisal dlje časa, dolgo so se te pesmi nabirale in se nakladale drugo na drugo v neke sklade, ki jih je potem tako bleščeče zajela tudi slikarstvo Jožefovo. Se pravi, res gre za neka vrsta nežne kozmologije. Ne? Se pravi, neke, bom zdaj rekel, ontologije, ki bi jo lahko imenoval henologija, to se pravi občutek za enost vsega, iz katerega izvira mo. Nihče ne govori skozi tvoja usta, ne veš, kako se meri gostota oblakov. Stisneš tubo sive in siva plane na svet in ga posivi, rumena priteče sama izza zavese zavesti. Vse je sivo rumeno, brez svetih krikcev, čas se ustavlja in utrip slabi. Najprej misliš, da gre za ščebetanje angelov, ampak ne, besede se same postrujijo v vrsto, razporedijo se pa odsotnosti, ki jo vsebujejo, od jasnine do nerazumljivosti. Vse je rumene sivo, vse je vse. To, česar sem se jaz v Milanovih dveh knjigah najprej ustrašil, je, da
tematizirajo strašno pomembne in usodne stvari. Recimo, staranje, večnost, recimo to, ta nesporazum med staranjem in večnostjo in končnost in seveda potem v te drugi pesniški, ontološki geologiji so pa še hujše zadeve. Recimo sistem, kozmični mehanizem in tisti, ki ga nadzira, tisti, ki ga upravlja kot kakšen stari urar. Vse to so recimo zadeve, da ne omenim, spolnost, erotika, vse to so take zahtevne stvari, pri katerih ustvarjalci zlahka pademo v kakšne šablone ali pa v kakšne primitive, ne v arhetipe. Zato je pri meni recimo tole ustvarjanje tako dolgo trajalo. Recimo, kako upodobiti spolni odnos, naprimer med Titonom in Eos. Ne, da bi to bilo banalno, ne, da bi to bilo recimo, kako bi rekel, pričakovano, da bi bilo recimo ilustrativno, ampak da bi bilo še vedno dovolj jasno in dovolj prezentno. Tudi to, da se ta spolni odnos seveda odvija na eni ravni grških bogov, a ne? Tako da meni je potem pomagalo to, da sem vse, kar sem napravil, delal iz spomina na prebiranje, ne pa iz direktnega prebiranja. Rojen si kot podzemno jezero, ki sta mu enako ljubi tema in svetloba in se šele kasneje opredeli za reko. Rojen si kot zbiralnik skrivnosti v posteljici kamna in izprane zemlje. Takrat utripneš v srcu gravitacije, začneš umljati, postaneš gibčen in pozabiš vse preko česar tečeš. V današnjem času izjemno veliko gledamo. Izjemno veliko dražljajo je, da pa v tem diagonalnem gledanju in diagonalnem branju se čedalje manj stvarem posvetimo. Mi recimo študenti ugotavljamo, da iz veliko gledanja ne izhaja nujno tudi dobro videnje. Med gledati in videti obstaja velika razlika. No, moj osebni pogled na to je, da pravzaprav pesniške zbirke ne moreš brati tako kot romana. Da jo moraš imati po kapljicah. No, jaz na zelo podoben način vidim tale moje dela na papirju. Ni zelo v redu, da jih imaš 60 naokrog. Ker vsako od njih ti omogoča, če se poglobiš van, da dlje prideš, kot če jih vidiš 600. A ne? Jaz jih imam za ene mehne predslikarske pesmice. Tako kot so pesmi dragocene, da jih na nek način počas prebereš in jih potem ne prekriješ z drugo pesmijo, ker mora tale pesem imeti dovolj časa, da pognoji zemljo. Da karkoli potem izraste iz tega. Niti ni nujno, da celo pesem prebereš, lahko samo dva verza pa bi že bilo. Meni osebno je blizu recimo taka ontološka geologija, ki jo Milan tukaj noter ima. Rad mislim na to, veliko mi povejo stvari, včasih so pa tudi zanimive taki malo šaljivejši obrati. Recimo, očrtal sem krog, in ugotovo, da nima središča. To, kar mi v življenju pogosto krat vidimo. Da očrtamo krog, ki nima od znotraj središča. Kar je čudež, ja.
Ja. Kar je svoj vrst čudež in skrivnost. Ja. Tako. Zakaj ta mit? Ta mit je prišel na plano po dveh poteh. Aha, dobro. Mislim, da ima... Najprej sem bral Belo Canvasa. In on, ko razmišlja o Beethovenovi glasbi, demoničnosti Beethovenove glasbe, upelje motiv Črička, Zoran Črička. In jaz sem kar naenkrat videl, kakšna žrtva je žrtva boginje, nekoga, ki živi v večnosti, da poskuša rešiti tisto, kar je minljivo. In ga spremeni v Črička. Vemo pa, da je Čriček neke vrste simbol večnega petja za človeka. To je bil impuls. V tistem času pa me je poklical tudi mojster skladatelj Pavel Mihelčič, ki si je želel nek libreto za eno komorno opero. In sem videl kar naenkrat pred sabo to pesnitev in sem jo pač začel delati. Med tem, ko sem, kot sem vam že rekel, že pisal lunarno knjigo. In zdaj sem pa videl, da te dve stvari se kar naenkrat na en precej skrivnosten način sestavili. Takrat objela sem te z žarom, ki od pamtiveka je odganjal noč in mrak, temino negotovi zven snovi, spreminjajoč se v misel, željo in zavest. V žareči zven, ki hoče biti več in več in se v tesnobnem krču zliti v lepotijo onkraj časa. Uspela sem. Pomanjšal si se mi v dlaneh in tanjšal, se spremenil v stroj za mletje let. Zableščal se je mavrični, zaobljeni oklep. V očeh zalesketal čarobni še neznani svet, v vetru božajočem travne bilke, pela je resnica zemlje. Vidik, kako je rekel, minevanja. In trajanje, to je recimo moja že dolga tema. Jaz sem imel leta 2001 v Kostanjevici na Krki, v tisti samostanski cerkvi, eno večjo razstavo, sem šele zdaj se ponovno spomnil na njo, da je imela naslov o minljivosti. Tukaj pa o minevanju in trajanju. Zdaj, v slikarskem delovanju je tale tema nenehno prisotna. Minljivost je, tako rekoč, aksiomatska. To, kar ljudje naredimo, naredimo nekaj časa traje in potem tudi mine. Ampak vidimo pa, da nekatere stvari minevajo počasi. Mogoče zelo počasi, recimo. Za Beethovenovo glasbo, da on sredko kdaj reče, joj, se to je nekaj tako starinskega pred 220 leti ali pa za Bachovo, recimo pred 400 leti, to nihče več ne posluša. Ni tako. Torej, nekatere stvari imajo večjo trajnost. In umetnost je zame nekaj, en dragocen instrument v vseh svojih oblikah v tem svetu. In sicer na tak način, da je to, če bi zdaj tako metaforično rekel, ene vrste trening prostor za nemiljivost. Vidiš človečka, kako je droban, kako objema svoja kolena in si grize ustnice. Vidiš človečka, kako je obožen, sredi vesoljske glave, sredi kozmične gobe, vrti se v praznem lajžu zvest, vedno na samotnem robu gigantske mišice, ki se stiska v grozi, širi v ljubezni, plavaj oblak, da bo za tabo lahko namalano, brezšivno nebo,
primerno za človečkov žep. Besede so lahko neubogljive, čeprav pri vas se mi zdi, da jih tako primete, da se kar ta snov besedna kar lepo gre v vašo roko, se mi zdi. Ne nadzoruješ pesmi nikoli. Pesem nadzoruje tebe na en poseben način. Zato sploh je vredno pisati, ker če bi nadzoroval snov, to se pravi v tem primeru misel, pa bi besedno, zvočno, emocionalno strukturo v jeziku, potem bi bil to že dolg čas, to bi bila neka reprodukcija sveta. Skratka, bil bi en faliran stvarnik, ki bi se igral nekaj več od tega ihlino, nekaj več od tega, kar sem v resnici. Tako da pesem je vedno potem, že v prvom verzu me preseneti in potem se to razvija v neko nepredvidljivo smer. In tudi umolkne v nekem trenutku, ki ga ne pričakuješ. Ki ga ne pričakujete, ne? Ampak vsekakor ne moremo zaključiti mimo nekega stanja, ki je pri obeh dveh zbirkah, vsaj pri meni, me je izjemno nagovoril in to nagovoril me je v čutnosti. Na katero velikokrat pozabljamo danes, ali pa nam je narodno o njej govoriti. No, tukaj nam trem ne bo. Tako da, lepo prosim. Kot slikar, torej bistvo slikarstva je, da je čutno nazorno. Brez te čutno nazornosti slikarstva pravzaprav ni. A veste, tisto, kar imenujejo konceptualna umetnost, pravzaprav ni več prostorska umetnost, ni več snovna umetnost. Preselila se je v nek drug medij, ki je bližje recimo filozofiji ali pa čemur koli drugemu, ampak slikarstvo, torej pri slikarstvu jaz ne morem zanikati tisto, kar je, na čemer je slikarstvo konstituirano. To je ta materialni vidik, ki potegne za sabo eno veliko posledico, ki jo danes ne cenimo zelo, to je unikatnost. V slikarstvu so vse stvari unikatne. Noben slikar ne more ponoviti svoje slike. Torej, ko slikar začenja, karkoli, recimo celo tako mehne zadeve, kot jih vidimo tukaj okrog, tvega. Tveganje je recimo danes nepriljubljena zadeva. Moderna tehnologija želi tveganje na nek način izriniti, zato ker bistvo tveganje je, da ima lahko odličen uspeh, še bolj verjetno pa je, da ima neuspeh. Danes bi se temu radi izognili, ker bi imeli vedno samo uspeh. Recimo, pogostokrat danes tudi že študenti na umetniških akademijah ne rišijo več direktno, ampak s pomočjo projekcije, fotoprojekcije. To se pa zelo pozna. To se pa zelo pozna. Zdaj, čutnost se mi zdi, da je poleg tiste prosojnosti eden temeljnih označevalcev za to, kar bi jaz prilepil na tale dela na papirju. Ta čutnost ni pretirana, ampak se mi zdi, da je čutnost v mehni dozi. In ta mehna doza je ravno prav, da ne postaneš predoziran. Samo en kratek stavek bi dodal. Ekstaza, ki vedno spremlja umetniško ustvarjanje, izhaja iz istega korena kot eksistenca. Tega ne smemo pozabiti in to, kar eksistenčno izkušamo, je vedno nek trenutni dogodek, o katerem pa odmeva neminljivo.
Hvala lepa za te besede. Ko ste jih izgovarjali, sem zaslišala prvo ptičje petje, potem držil. Hvala lepa in obema in srčno si želim, da bi res v takšni ali drugačni obliki nadaljevala vajno druženje tudi za nas odjemalce. Hvala lepa. Hvala lepa.